V drugem delu miniserije o bezjaški Sloveniji se poglabljamo v obdobje vojn, političnih spletk in diplomatskih zavezništev, ki so oblikovala srednjeveško slovensko kraljestvo. To obdobje, polno vojnih spopadov, ambicioznih plemiških družin in zunanje političnih izzivov, je ključno za razumevanje razvoja slovenske identitete in politične moči. V tem delu bomo raziskali vlogo celjskih knezov, konflikt s Turki, položaj slovenskega bana, pomembne bitke in spremembe, ki so določile usodo dežele. V srednjem veku so bila banstva ključna vojaško-upravna področja, ki so nedvomno presegala lokalni pomen. V širšem smislu so predstavljala samostojne teritorialne enote, včasih primerljive celo manjšim kraljestvom, medtem ko so v ožjem smislu služila kot obrambne cone na obmejnih območjih proti Osmanskem cesarstvu. V 13. stoletju je ogrski kralj Bela IV. Ustanovil 5 pomembnih banstev: Usoro, Sol, Mačvo, Braničevo in Severin. Po padcu Bosanskega kraljestva leta 1463 je ogrski kralj Matija Korvin ustanovil še banstvi Jajce in Srebrnik, ki sta predstavljali tampon coni proti Turkom. Bezjaška Slovenija se je tedaj raztezala tudi na desnem bregu reke Save ter s tem segala tudi v severni in zahodni del današnje Bosne in Hercegovine. Številna krajevna imena, kot so Jajce, Travnik, Vitez, Visoko in Jablanica, še danes jasno pričajo o slovenskem izvoru teh območij, ki so bila v času srednjega veka del širšega slovenskega političnega in kulturnega prostora. V 14. in 15. stoletju je bilo kraljestvo Slovenija tesno povezano z nekdanjimi Savinjsko in Slovensko krajino, Vindišemark, ki so jo upravljali celjski grofje in kasnejši državni knezi celjski. Ta družina je sodila med najmočnejše plemiške rodbine v regiji, tako znotraj svetoštefanske krone oziroma ogrske, kot tudi v notranje avstrijskih deželah, naslednicah Gorotana. Barbara Celjska je bila ogrska kraljica in kasneje cesarica Svetega rimskega cesarstva, celjski grofje pa so imeli v bezjaški Sloveniji obsežne posesti, med njimi Krapino, Varaždin, Vinico, Vrbovec, Lobor, Oštrc, Belec, Trakoščan, Lepoglavo, Kostel, Cesargrad in oba Trnovca. Večino prebivalstva v deželi je predstavljalo slovensko ljudstvo, kar je omogočilo celjskim utrditev moči in praktično samostojno kneževstvo. Herman II. Celjski je med letoma 1432 in 1435 postal dedni ban Slovenije, njegov sin Miroslav II. Oziroma Friderik II. Pa državni knez, dedni slovenski ban in gubernator tudi nad hrvatskim plemstvom južno od Gozda. Hermanov vzpon je bil tesno povezan z bitko pri Nikopolju leta 1396, kjer je slovenska težka konjenica pod njegovim poveljstvom rešila ogrskega kralja Sigismunda pred turškim ujetništvom. V zahvalo je kralj Sigismund podelil Hermanovim posesti Varaždin in Krapino skupaj z nazivoma baron Regni Hungarije in zagorski grof, kar je Hermanu omogočilo, da je postal trojni grof, celjski,
Ortenburški in Zagorski. Herman II. Je postal zanesljiv podpornik ogrskega kralja, ki ga je rešil tudi ob drugem zaporu leta 1401 v Višegradu in ob ogrskem uporu proti kralju leta 1403. Leta 1405 mu je Sigismund potrdil stara darovanja in mu za 48.000 dukatov odstopil še Čakovec s celotnim Medžimurjem, imenovanim Slovenski otok. Poleg tega je Herman postal upravitelj zagrebške škofije in svobodnega mesta Gradec. Celjski so ustanavljali številne cerkvene in obrambne ustanove, med njimi Pavlinski samostan v Lepoglavi in grad Vrbovec, kasnejši Veliki Tabor. Nada Klajič je v svojem delu Zadnji knezi celjski v deželah Svete krone zapisala: O Hermanovem odličnem položaju v teh letih, med letoma 1406 in 1407, priča tudi mesto v dignitariju dokumentov, ki jih je izdala kraljevska pisarna. Herman je postavljen pred Palatina na prvo mesto med posvetnimi dostojanstveniki. Po smrti Hermana II. Je cesar Sigismund njegovima sinovoma Miroslavu II. In Urhu II. Podelil naslov knez Svetega rimskega cesarstva. To je bilo leta 1436, s čimer sta dobila uradni naslov principes, kar je pomenilo še večjo politično avtonomijo. Urh je novi položaj izkoristil in se povzpel do sovladarskega položaja, postal je nekronani kralj. Celjski knezi so tako postali resni pretendenti za ogrski prestol, kar je privedlo do njihovega tragičnega konca. Do sredine 15. stoletja so predstavljali najmočnejšo fevdalno rodbino v Sloveniji. Njihovo kneževstvo je zajemalo 3 grofije in naslove: celjski, radovliški in zagorski grofje, poleg tega pa še statusa rimskih knezov celjskih in slovenskih banov. V njihovih deželah je večino prebivalstva predstavljalo slovensko ljudstvo. Potomca Hermana II., kneza Miroslav II. In Urh II. Sta nasprotovala volji ogrskega kralja in odločno zahtevala položaj slovenskega bana. Njuna vojaška prizadevanja leta 1440 niso bila uspešna, leta 1445 pa sta zahtevani položaj pridobila. Centralna ogrska oblast v naslednjih 20 letih ni mogla vplivati na usodo dežele. Janoš Hunjadi je leta 1446 dobil naslov vikar Slovenije, a svojih zahtev ni mogel uveljaviti. Leta 1447 se je s tajnim sporazumom odrekel vlogi v deželi. Po umoru zadnjega celjskega kneza Urha II. V Belgradu leta 1456 je vlogo slovenskega bana prevzel nekdanji celjski vojaški poveljnik Jan Vitovec, ki je ostal na položaju tudi za časa kralja Vladislava V. in Matije Korvina. Med njima je sprva vladala sovražnost, vendar sta se leta 1463 pomirila zaradi turške nevarnosti. Vitovec je postal vrhovni kapitan Slovenije in Hrvatske, pri čemer je Slovenija med letoma 1445 in 1464 praktično delovala kot samostojna država. Leta 1492 je ogrski kralj Vladislav II. Priznal poseben položaj kraljestva Slovenije oziroma bezjaške Slovenije z večjim dekretom, dekretom Majus.
Poleg 108 členov, ki so se nanašali na celotno ogrsko državo, je dodal še 11 členov z naslovom Articuli nobilum regnis Sclavoniae, ki so veljali izključno za kraljestvo Slovenijo. Dne 8. decembra 1496 je Vladislav II. Svojo grbovnico uradno potrdil stari grb kraljestva Slovenije, ki je danes shranjen v škrinji privilegijev in svoboščin kraljestva Slovenije v Zagrebu. Leta 1496 ali 1497 je bil izdelan tudi pečat plemičev kraljestva Slovenije, na katerem je jasno viden grb in latinski napis Siglium nobilium regnis Sclavoniae, kar v slovenščini pomeni pečat plemičev kraljestva Slovenije. Leta 1505 so ustanovi kraljestva Slovenije naredili prvi popis pravic, privilegijev in svoboščin, ki je obsegal 90 listin, zbranih v delu Regestum literarum dominorum regnicolarum regnis Sclavoniae. Dne 29. avgusta 1526 je prišlo do ene ključnih bitk srednjeveške Evrope, ki je neposredno vplivala na usodo kraljestva Slovenije in celotnega ogrskega kraljestva, bitke pri Mohaču. Ogrska vojska pod vodstvom kralja Ludvika II. Jagelonskega se je spopadla z ogromno turško armado pod poveljstvom sultana Solimana Veličastnega. Kraljeva vojska je štela okoli 25.000 mož, od tega približno 4.000 težkih oklepnih konjenikov. Nasproti jim je stalo 100.000 turških vojakov, med njimi 35.000 spahi, konjenikov in 15.000 elitnih janičarjev. Ogri so sprva zavzeli obrambne položaje, a zaradi odločnega napada na jemniške konjenice in težke oklepne konjenice so prebili turško lahko konjenico, spahje. Napad pa je naletel na utrjeno turško obrambo iz vozov, za katerimi so stali janičarji. Turško topništvo je sprožilo zaporni ogenj, ki je prekinil povezavo med ogrsko konjenico in glavnino vojske, kar je povzročilo popolno zmedo in množične izgube. Bitka pri Mohaču je postala tudi zgodovinska prelomnica, saj naj bi šlo za prvo uporabo topniškega zapornega ognja v zgodovini bojevanja. Večina ogrskih čet je padla ali se utopila v bližnji reki, med njimi tudi kralj Ludvik II. Jagelonski. Ta poraz je za kraljestvo Slovenijo pomenil, da je ostala brez neposredne kraljeve zaščite, kar je odprlo pot novim vojaškim in političnim preizkušnjam. Po Mohaču se je slovensko bezjaško plemstvo aktivno vključilo v odločanje o prihodnji oblasti. Grof Krištof I. Frankopan je že 29. septembra 1526 v pismu beneškemu patriciju Ivanu Antonu Dandolu jasno označil ozemlje Slovenije kot bezjakjo in se podpisal kot varuh in zaščitnik kraljestva Slovenije. Tutor proctetorque regnis Sclavoniae. To je dokazovalo, da so Slovenci imeli lastno politično organizacijo, ločeno od Habsburžanov in Madžarov. Slovensko plemstvo se je januarja 1527 v Dobravi pri Vrbovcu odločilo za svojega kralja. Izbrali so Jana Zapoljo, pri čemer so se sklicevali na odločitev Ogrskega državnega zbora iz leta 1505, ki je določal, da tujec v deželi ne more postati kralj. Vodji Zapoljine stranke sta bila slovenski ban Krištof I. Frankopan in škof zagrebčke slovenske cerkve Simon Erdodi.
Vendar pa so Hrvati na svojem ločenem saboru za kralja izbrali tujca, Habsburžana Ferdinanda. To je sprožilo notranjo vojno med bezjaškimi Slovenci, podporniki Jana Zapolje, in Hrvati, zavezniki Ferdinanda. Spor je bil dodatno pogojen s turško grožnjo, saj sta morali obe strani hkrati skrbeti za obrambno pripravljenost dežele. Septembra 1527 je prišlo do odločilne bitke pri Tokaju na Ogrskem. Vojska Ferdinanda Habsburškega, ki je vključevala številne Korošce, Štajerce in Krajnce, je premagala vojsko Jana Zapolje, v kateri so bili bezjaški Slovenci. Med obleganjem Varaždina je padel tudi slovenski ban Krištof Frankopan. Njegova smrt je močno oslabila položaj Zapoljine stranke, večina slovenskega plemstva pa je bila prisiljena prestopiti na stran Ferdinanda, kar je utrdilo Habsburško oblast v bezjaški Sloveniji. Leta 1537 je prišlo do velike bitke s Turki, v kateri je padlo približno 25.000 mož. Združene krščanske čete pod vodstvom vrhovnega poveljnika z dežele Kranjske, Ivana Kacijanarja, so poskušale zaustaviti turško prodiranje v kraljestvo Slovenijo in osvoboditi od Turkov zasedena območja. Poskus obleganja Oseka ni uspel. Notranja prepiranja med poveljniki so povzročila kaos ter odhod nekaterih čet domov pred samo bitko, preostanek čet pa so Turki na bojišču uničili. Generala Kacijanarja so zaradi domnevne veleizdaje zaprli na Dunaju. Turki so nato na zasedenih območjih vzpostavili Požeški sančak, prvo turško upravno ozemeljsko enoto v bezjaški Sloveniji. Istočasno so v Dalmaciji osvojili tudi trdnjavo Klis, kar jim je omogočilo nadaljne prodiranje proti zaledju Šibenika, Zadra in osvojitev Vrane ter Nadina. Ti dogodki so jasno pokazali, da je bezjaška Slovenija med letoma 1526 in 1537 delovala kot de facto samostojna politična enota, saj centralna ogrska oblast ni bila zmožna učinkovito nadzirati lokalnih dogodkov niti vplivati nanje. Slovensko plemstvo in ban sta ob turški grožnji razvila lastno obrambno politiko, tedanja hrvatska politika pa je zahtevala stalno prilagajanje med Habsburžani in lokalnimi interesnimi skupinami. Bezjaška Slovenija je tako ostala prepoznavna entiteta, ki je kljub zunanjim pritiskom ohranila svojo kulturno in politično specifiko. Slovensko plemstvo, celjski knezi in slovenski bani za njimi so ustvarili politično kontinuiteto, ki je prispevala k oblikovanju današnjega slovenskega in hrvaškega ozemlja. Drugi del zgodbe bezjaške Slovenije nam pokaže, kako so Slovenci kljub stalni turški nevarnosti, notranjim sporom, spletkam in zunanjim političnim pritiskom uspeli ohraniti svojo identiteto, organizacijo in politično moč. Od vzpona celjskih knezov, bitk pri Mohaču in Tokaju do bojev s Turki in odločitve o novem kralju. Zgodovina bezjaške Slovenije je zgodba o pogumu, strategiji in vztrajnosti, ki je postavila temelje za prihodnost slovenskega naroda.
Hvala, ker ste se potopili v zgodovino bezjaške Slovenije. Če želite izvedeti, kako so ti dogodki oblikovali današnje slovensko ozemlje, si oglejte naslednji del naše miniserije. Zgodovina je polna presenečenj, zato ne zamudite naslednje epizode.